Ja, težko je zbrati besede po vsem tistem, kar se je dogajalo danes tu na Danskem. Doma slavimo kulturni praznik, tu slavimo velik uspeh športa v Sloveniji. Kajti hokejska reprezentanca bo zaigrala v Sočiju prvič doslej med 12 najboljšimi reprezentancami. Kapetan te reprezentance je Tomaž Razingar. Tomaž, hokejistom pravimo oklepniki, danes pa tudi kakšna solza na očeh. Ja, zdaj mečke možno, ampak na začetku je bilo težko kaj povedati. Fajna grupa fantov. Ko smo se srečali na Bledu, sem rekel, da tis, ki ni zraven, tega ne bo nikoli vedel. Tis, ki ima možnost biti zraven, se zaveda, koliko je to tukaj velik. Jaz sem bil z eno nogo že v hokejski zemlji. Pogrešal sem to, veliko mi je pomenilo, da sem lahko prišel nazaj. Lepo je to gledati, lepo je to spremljati. Sej, krasno je, ne vem, generacije so sanjale to. Doma sem bil uspel nekaj, kar je zelo veliko ljudi v to ni verjel, ampak mi, ki smo se v ponedeljek srečali, smo v to verjel. Mislim, da sploh ni bilo dileme, da nam tukaj ne bi to uspel. Izjemna kompaktnost, izjemno samozavest tudi, ki nam je morda oziroma reprezentanci nekdaj manjkala in na tem se je ogromno delalo v zadnjih 2-3 letih, ko je na čelu reprezentance Matjaž Kopitar, ki dobro ve, kako priti do uspeha. Ja, zdaj vemo, kako priti do uspeha. Sicer niti ne, zakaj se dobre stvari dogajajo, ampak očitno fanti so iskreni in iskrenim ljudem se marsikaj dobrega zgodi. Tudi te reprezentanci se dobre stvari dogajajo zadnja leta. Gre za grupo skromnih fantov, ki s ponosom igra za Slovenijo. Pa sej ne vem kaj, ne spoh nalagam, vesel sem, fajn je. Vesel je in fajn je, ampak potrebno bo še enkrat na let, čeprav je sedaj marsikakšno breme padlo z vašega srca, iz vaše glave. Ukrajina, dostojanstvo slovenske vrste je potrebno ohraniti. Ja, prav gotovo, ampak ta Ukrajina bo počakala do nedelje. Hvala lepa Tomažu Razingarju, kapetanu slovenske vrste. Z nami pa lahko bi rekli danes dvakratni strelec David Rodman. David, po tistem vašem prvem strelu, prvem golu, ste ga zelo, zelo hitro dobili, ko je bila na igrišču tudi vaša izmena. V čem se je takrat razmišljalo? V tej težki, težki tekmi? Ja, mislim, da še zmeraj mi bilo to nek na sredin tekme in treba, ko prejmeš gol, se treba čim prej pobrati in začeti razmišljati pozitiven in ne preveč razmišljati o temu, ker če ne, hitro lahko še kakšnega prejmeš in mislim, da smo se kar dobro držali. Nismo imeli taga paca, kot kar pa mogoče prvo tekmo v drugi tretjini. Še zmeraj smo imeli nekaj paca, ampak mislim, da smo s to našo željo in srcem tekmo lepo pripeljali do konca. Izjemna disciplina. Prej smo se že pogovarjali, veliko je danes bilo potrebno drsati, pokrivati prostor. Ni bilo toliko igre, vsaj v tistem prvi polovici z ploščkom, ampak Danci so izjemno zahtevni nasprotnik, hitri v svojih akcijah. Vi pa ste jim, ne bom rekel, brez težav, ampak dostojno in povsem parirali. Ja, siguran. Jaz mislim, da ne vem, če zdaj si predstavljate, kakšna razlika je mogoče med tem tempom ali pa med tempom v nemški drugi ligi, kjer jaz igram in se absolutno pozna in igrati v takmu tempu dve tekme v dveh dneh, več ali manj na tri napade je en velik napor, ampak mislim, da smo zelo v redu njim parirali, kljub temu, da oni imajo igralce iz veliko višjih lig. In mislim, da na koncu še zmeraj zmagala ta želja in pa vsi skupaj, no, vsi smo dali res vse od sebe. Zaključni zvok sirene, kaj je bilo tisto, kar je prvo švignilo skozi vaše misli? Olimpijske, ja.
Mislim, da najprej sploh nisem bil siguran, a smo nota nismo, ampak ko sem videl, da vsi tako proslavljajo, sem tudi jaz se dal duškano. Zdaj boste del tistega največjega, kar je možno v reprezentančnem hokeju. To je še dodatni izziv, to je nekaj, kar bo potrebno najverjetneje še prespati. 100%, ja. Jaz mislim, da se noben še ne zaveda, kva smo mi dosegali. Imamo en profesionalen klub v Sloveniji, mislim, da nekaj 150 igralcev in prideti na olimpijske je res nekaj posebenega verjetno za nas. Uživajte v tem večeru. Hvala lepa.